Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni v tednu ženskega zdravja, to je Klepet ob kavi in v moji družbi danes Jelena in Katarina, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o endometriozi, o cistah in o miomih. Zelo konkretno, na kakšen način si lahko torej pomagamo sami in vse to so koraki, ki sem jih opravila tudi sama, ko sem imela veliko let nazaj težave ravno s tem. No, morda pa boste v današnji oddaji tudi sami ugotovili, kje, za katerim grmom ne tiči zajec, kajti endometrioza je nekaj, kar ima ogromno žensk, pa mogoče niti ne vedo za to. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Hvala. Torej, Jelena, za sam začetek, endometrioza, ciste in miomi, je to kaj povezano? Ja, vsekakor. Ker v bistvu tudi, ko se zgodi ta težava in ko govorimo o endometriozi, dejansko, če tisti, ki mogoče ne vejo, zakaj, o čem se gre na splošno, govorimo res o razraščanju tiste materične sluznice izven tiste maternice oziroma tistega votlega dela, ker je popolnoma normalno za ta del, da ostane tam in tam se razmnožuje, odebeli in potem recimo, če ne pride do oploditve, takrat se lušči in se odstrani iz telesa, ampak na žalost, ko se začne razraščati na druge organe, recimo so to jajčniki, a recimo lahko se zna zgoditi, da so nekje v srčevodu, v mehurju, v črevesju, tudi nekateri primeri, tisti, ki so bolj kompleksni, najdemo tisto tkivo tudi v pljučih, na ledvicah, v možganih, res zna se razširiti po celem telesu, ni tako pogosto, ampak pač povzroča zdravstvene težave. In ciste so recimo ene med temi stvarmi, ki so povezane s to komplikacijo oziroma to tkivo, recimo, ko se zadebeli, ker deluje na hormonski ravni, tudi če je izvan maternice, takrat v bistvu se ustvarjajo kakšne lezije, zatrdline in vnetja na splošno, ki povzročajo ogromno bolečin pri ženskah. Katarina, endometrioza je nekaj, kar ugotovi ginekolog, kaj ne da? Lahko. Sama simptomatika te bolezni je težka, treba se res spremljati in treba je začeti že dosti zgodaj, se pravi ob zelo bolečnih menstruacijah, potem recimo nerednih menstruacijah, vse to je treba zelo paziti. Je pa res, da se lahko pojavlja že tudi pri 20-ih ali pa potem po 35-40. Tako da pogledamo tale trenutek, katere so tiste simptomatike, ki torej kažejo na to telo, nam namreč ves čas poroča. Torej, kot smo rekli, boleče, neredne menstruacije, tudi lahko boleč spolni odnos, bolečine pri odvajanju, blata, uriniranju, tudi veliko krvave, ali pa, da se pojavi krvavitev med samim ciklom, potem tudi prebavne težave, zaprtje, napihnjenost, ki je lahko povezana tudi z drugimi zadevami, pa slabost, kronična utrujenost, bolečine v spodnjem delu, pa seveda tudi neplodnost, takrat se veliko krat ugotovi, ja, ne, kadar tako, ja. So torej težave z samo neplodnostjo. Ja, ker v bistvu gre se za to, da tam nekje 10-15% žensk zboli za endometriozo. Ampak stvar je v tem, da ko govorimo o neplodnosti, ko ženska ugotovi, da je neplodna, takrat se lahko poveže to ženske, recimo, ki so neplodne, imajo 20-50% njih ima endometriozo in zaradi tega ima neplodnost. Ali pa recimo, ne vem, če je ta konstantna kronična bolečina v medeničnem delu, ki traja res veliko časa, takrat se to poveže, tudi do 70% je v povezavi z endometriozo. Torej, kaj priporočajo ginekologi oziroma ali si lahko povsem pomagamo sami? Sami si definitivno lahko pomagamo, veliko je na tem, kakšen življenjski slog imamo, kakšno prehrano zbiramo. Lahko se podpremo tudi z različnimi zeliščnimi tinkturami, vitamini, minerali, definitivno pride v poštev. Pomemben je vitamin B6, vitamin B kompleksa na splošno, magnezij, D vitamin, omega-3, potem recimo... Kup enih stvari. Tako. S čim smo si to dejansko pridelali? Smo si pridelali ravno z nezdravim življenjskim slogom, ali s čim? Je to nekaj, kar za danes na loteriji, tombola, ali je to nekaj, kar si pridelamo? Ne, definitivno si to pridelamo zaradi življenjskega sloga, v bistvu pa posledično zaradi neravnovesja hormonov. Neravnovesje hormonov. Tako, okay. To je pa potem glavno, kar sproži. Tukaj imamo nekaj naravnih rešitev, o katerih bomo torej danes govorili. Endometrioza, ciste in miomi, o tem torej govorimo danes. Nasploh pa, Jelena, preden gremo na tiste zelo konkretne korake. Zdaj ti tudi pri svojih svetovanjih, ki tvoje svetovanje seveda priporočam vsem ženskam, ki se
soočajo s takimi drugačnimi izzivi zdravstvenimi. Ti pogledaš tudi iris, torej naturopatski pristop iridologije, pa biopolje, pa vse take in drugačne stvari in iščeš torej vzroke. Tako je. Torej, Katarina je omenila te fizične vzroke, posledica slabega življenjskega sloga. Kakšni so pa drugi vzroki tega dogajanja na tem modelu? Ker mogoče se premalo o tem govori, zaradi tega, ker ženske enostavno niso več v stiku s lastnim telesom, kaj se jim dogaja, zakaj se jim dogaja določene stvari. In ponovadi, ko rečemo vzrok, ja, je, pride do hormonskega neravnovesja, ampak gremo še globlje. Zakaj pride do hormonskega neravnovesja? Zakaj ravno v tem predelu stvari ne funkcionirajo? Recimo tudi po tradicionalnih vedah vedno govorimo, aha, tukaj je mogoče v povezavi z ledvicami, z mehurjem, s tem meridijanom, preveč hladu, preveč vlage, preveč sluzi in to lahko vpliva na to, da energija ne teče tako dobro. Ampak hkrati govorimo o tem, da ženska, ki ima težave z endometriozo, s policističnimi jajčniki, z miomi, posledično tudi kakšen rak in tako naprej, so ženske, ki enostavno ali ne sprejmejo svojega lastnega telesa, ali svoje ženskosti, tega potencijala, ki ga imajo kot ženske, svoje kreativnosti, tega, kar ženska mora biti, tega dejansko ni. To tu povezavi lahko to povzroči tudi težave s ščitnico in tako naprej. Tako da v bistvu dejansko je vzrok nekje bolj globlje. Ok, torej pogledamo, kako ženska dojema samo tako sebe. Je. Se pravi, mogoče, če se je prevečkrat povozila v svojem življenju, absolutno. Se pravi, kaj je... Razdajala, ni, ona ni bila pomembna, enostavno tudi ta vzorec, da si ne zasluži, da se mora skozi nekaj dokazovati, da bi zaslužila ta košček ljubezni, ki bi jo mogli vsi nekako dobiti. In pač, če se tukaj zruši to ravnovesje, v bistvu nastane blokada v tem predelu. Ali enostavno energija ne teče dobro in to je samo opozorilo. Fizični znaki so opozorilo telesa, ki reče, veš kaj, ustav se, razmisli, kako živiš, na kakšen način, kakšne vzorce imaš, recimo, ki so se razvijali skozi čas, kako dojemaš samo sebe. To so zelo pomembne stvari. To so tiste pomembne stvari. Zdaj, omenili smo torej hormonsko neravnovesje. Estrogen je the name of the game, ne? Tukaj, kar se tega tiče. Ne? V kakšnem smislu estrogen? V bistvu ga je preveč, čisto po domače povedano, in ta potem povzroča... Čakaj, to je zdaj čuden, Katarina. Ti si rekla, estrogen je ženski hormon, ne? In govoriš, da ga je preveč ženskega hormona, Jelena pa je govorila, da se to pojavi zato, ker se počutimo premalj ženske. Se pravi, hormoni hočijo, da se mi počutimo bolj ženske in nam dajo več hormonov, kaj? Ženski. Mogoče bi lahko tudi rekli, ja. Lahko. Ampak ja, dejansko gre za problem, da je preveliko estrogena in ta potem povzroča vse možno, vse možne težave. In tukaj smo potem pri ksenoestrogenih. Ksenoestrogeni, to so uni estrogeni bojevnice ksene, ki smo jo gledali. Ja. Tako je, ja. Ti so prav posebni. Ja, mislim, da tako v tvojih oddajah se veliko krat omenjajo ravno ksenoestrogeni ali tisti hormonski motilci. In tega res ogromno. Najdemo predvsem, recimo, če pijemo vodo, ki je onesnažena, če ne pijemo čiste vode. Tam najdemo res marsikaj, tudi ostanke različnih hormonov, tudi hormonskih motilcev, plastika, vse, kar je v plastiki. Tudi recimo, če ženske ne uporabljajo ekološke kozmetike, čistil, ličil, obleke, vse tole, to je prepojeno s hormonskimi motilci. Tudi recimo konzervansi, aditivi, emulgatori, to spodbuja tudi tvorbo estrogenov. Stres tudi delno tudi na to vpliva hrana, recimo tisti, ki uživajo ogromno živil živalskega izvora, ker je koncentriran estrogen, lahko zaradi tega imajo težave. Tako da v bistvu se treba res izogibati tem stvarem, ki lahko potencialno, še že imamo tam šibko točko, negativno vplivajo na to stanje in res supresirati nenormalno proizvodnjo estrogena. Se pravi, vedno je težava to ravnovesje med progesteronom, estrogenom, če več androgenih hormonov, tukaj so recimo tisti policistični jajčniki v povezavi s tem, tako da je vedno treba preverjati tudi svoje hormonsko stanje. Tako in Jelena torej dela tudi ena na ena, torej osebno svetovanje preko pregleda in biopolja, in iris, torej naturopatskega pristopa, tako da veste več o tem najdete na klepetopkavi.si, kjer pa smo objavili tudi nasvet za, ne nasvet, recept in sicer estrogenski čistilec, ena taka detoks juha, zato da se te zadeve ne, grejo fajn ven, sicer pa vabljeni tudi na vikend za dušo, namenjen hormonom in pomlajevanju v mesecu maju, to se bo zgodilo v Strunjanu, pred tem pa en mesec kasneje, torej sredi aprila,
pa meditacijski vikend za začetnike. No, meditacija je ne, tudi zihar povezana s tem, s hormoni, ne? Ja, ja, v tem smislu. V bistvu dejansko lahko tudi Katarina pove stresom. Stres tako. Tudi supresira in imunski sistem in vpliva na hormone in tako naprej, tako da ja, ja. Definitivno. Ja. Odlično. Mi imamo tale trenutek pripravljeno tudi izjavo Carmen Bezget, taoistke, kako torej Tao gleda na te zadeve in seveda kako jih rešuje. Potem pa Katarina in Jelena še več o tistih naravnih pripravkih, naravnih rešitvah, kako si torej lahko pomagamo sami. Zdaj, če bolec spolen odnos je... Je lahko več vzrokov, en vzrok ali gre dejansko za kakšne deformacije, se pravi ali je nožnica prekratka, ali je nožnica presuha, to pomeni ali je ženska v času klimakterija, ali je ženska v času menopauze, ali je ženska oziroma dekle mlado. V bistvu vprašanje je, kdaj se ta težava pojavi. Zdaj, če ni nekega vzroka, je pomembno to, da seveda je to povezano z libidom, je pomembno to, da ženska ugotovi, kaj je vzrok tega, ker veliko krat, recimo zdaj spol v tem stresnem času, v stresnem obdobju, se zaradi stresnega načina življenja ženske izgubljajo svojo libido, izgubljajo svojo spolno energijo in s tem izčrpajo moč svojih jajčnikov in pa seveda s tem tudi vlažnost nožnice. Če nožnica ni vlažna, če sluznica nožnice ni navlažena in če mišica nožnice ni dovolj kompaktna, dovolj elastična, pomeni, da prije do bolečega spolnega odnosa. To je ženski teden, teden ženskega zdravja. Klepet ob kavi, danes govorimo endometrioza, ciste, miomi. V moji družbi torej še vedno Katarina in pa Jelena. Zdaj, miom lahko postane tudi nevaren, ne? Tako je, ni to tako pogosto, recimo, ko govorimo o miomih, za razliko recimo cist, ki so v bistvu eni taki mišički, ki so izpolnjeni z določeno tekočino, za razlika recimo med njimi pa med miomi, je, da miom je dejansko kot eno tkivo. Kombinacija recimo veziv in mišičevja in potem se dejansko razvija v posebej v maternici, mišicah v bistvu maternice. In stvar je v tem, da pravijo en ali mogoče manj kot eden se na 200 tistih miomov, ki se pojavljajo pri ženskah, postane rakotvoren. Tako da ja, lahko se zakomplicirajo stvari, seveda vse odvisno, kako živimo, na kakšen način, kako dobro vplivamo na svoje zdravje, na ravnovesje hormonov. Pač vsaka posameznica, vsaka ženska mora ugotoviti, kje ona ima konkretno težavo, ampak načeloma so tudi tam razlike. Lahko se pojavijo taki miomi, ki so res izjemno majhni, pa eni, ki so res večji, tudi nekaj centimetrov so velikosti in lahko povzročajo težave fizičnega tipa v smislu, če so veliki, lahko pritisnejo recimo na mehur, pa zaradi tega imamo težave pri uriniranju ali boleče, ali se ne izprazni mehur čist do konca ali nekje tudi v črevesu s kakšnimi prebavnimi težavami in tako dalje. Ampak stvar je v tem, da medicina to rešuje predvsem na tak način, da odreže. Odreže. Tako, ja. Katarina, je to dejansko dolgoročno učinkovito, ker poslušam ženske, da rečejo, ja, pa so mi odrezali, pa se je spet naredil, pa je spet zrastel. Ja. Niso pa jim svetovali ginekologi, dej, uživi več zelenega, dej, spremen življenjski slog, vrš ven cukor in vse take stvari. Ja, treba je priti do res ta pravega vzroka, zakaj se je to v začetku sploh začel dogajati. Res je tukaj pač največ življenjski slog, stres, potem hrana, sploh za cel ženski reproduktivni sistem je sploh povezava velika z živalskimi mlečnimi izdelki. Se pravi, vse, kakršnokoli neravnovesje se tam pojav, je fino, da se takrat odstranijo mlečni izdelki, ki pač povzročajo veliko sluzi, veliko vlage, mokrote, tako da res niso fajn. Kaj pa kontracepcijske tablete? Tudi, to seveda pač definitivno vpliva na karkoli, na vse, kar se dogaja v reproduktivnem sistemu. Problem je tudi, ker same kontracepcijske tabletke v bistvu vežejo nase, nas oropajo vitaminov in mineralov. In posledično, če smo na teh tabletkah, je treba res nujno se še toliko bolj podpreti s pravo prehrano. Odlično. Torej, če pogledamo seznam, ki ste ga danes pripravili Katarina in pa Jelena, torej, kje so tisti koraki, torej, v več protivnetnih živil, kurkuma, alge, kalčki, klorela, spirulina, borovnice, ingver, po drugi točki bazična hrana, torej, da gledamo alkalno kislo, a ne? Rastlinske vlaknine,
da se znebimo tudi presežka estrogena, potem zares izvirska voda, torej ne plastičen čaj, ne? Stran s hormonskimi motilci, razstrupenja telesa na celični ravni, torej pošč, čiščenje jeter črevesja in reševanje notranjih vzorcev. Če začnemo torej čist pri tisti prvi, torej protivnetna hrana stran, Katarina je omenila torej mleko in mlečne izdelke. Ja, v vsakem primeru je treba zmanjšati uživanje živil živalskega izvora, ker problem je ravno v tem presežku pravega estrogena. Jaz tudi svetujem, da v tem primeru, ko že imamo te težave, da mogoče tudi izločimo sojo, izdelke iz soje, koruzo tudi, ker to tudi zna delovati problematično za nekoga, glutenska žita, ker tudi spodbujajo samo vnetje v telesu in vse, kar ponavadi rečemo, vsa predelana, procesirana hrana, sladkor, kajenju se je treba odpovedati, alkohol je treba tudi izničiti iz svojega življenja, kavo, kofein v kakršnikoli obliki. In so že preklopili. Ja. Preveč ja. Si povedala. Ja, tako je v bistvu takole. Jaz vedno rečem, ko smo v procesu zdravljenja, takrat smo mogoče bolj disciplinirani, ker nam to res pomaga, hitreje se telo zaceli, se regenerira. Takrat, ko mi pridemo v ravnovesje, ko tudi razrešimo te težave na fizični, na psihični ravni, takrat ni problem, če tudi pojemo kakšno stvar, ki ni najbolj optimalna in ko se s tem povežemo na pravi način, tudi spremenimo energijo te hrane, tudi lahko kamne jemo, če želimo. Ampak stvar je v tem, da dokler ne pridemo do tega, pač je nekaj teh korakov, ki so malo zoprni, ki niso najbolj prijetni, posebej, če nismo navajeni dela na sebi, kar ne pomeni, da nam ne bo uspelo. Ampak vendarle pojemo eno kreditno kartico na teden, torej 5 gramov plastike na teden in ta plastika dela težave. Tako je. Ja. Ta plastika dejansko moti naš, predvsem hormonski sistem, iz tega lahko izvira vse. Ker pa, če so hormoni porušeni, je porušeno celo naše zdravje. Tako da se strinjam z vsem tem, kar je Jelena povedala in res je pomemben, da se nekako celostno lotimo tega, če je pač ena težava že prisotna. V tednu ženskega zdravja torej ozaveščamo na vse načine, predvsem pa želimo opolnomočiti žensko, da vzame vajeti v svoje roke, se pravi, sama lahko narediš ogromno. Poglejmo še enkrat, kateri so simptomi endometrioze, glede na to, da je to neko stanje, za katerim trpi kar nekaj žensk, pa morda niti ne vedo, zato, če se ne soočajo potem s kasnejšimi težavami, morda z neplodnostjo in podobno. Torej, endometriozo lahko prepoznate potem, da se nekaj dogaja, ne, z menstruacijo, tudi lahko so boleči spolni odnosi, potem močno krvavenje, krvavenje med cikloma, tudi to, ki si kar malo presenečen, ne? Pa napihnenost, slabost, tudi kronična utrujenost, skratka vse to. In ja, na takšen način torej potem najdemo tiste ukrepe, ki so torej potrebni in ta prvi praviš živila tako živalskega izvora ven. Tako, fajn je bilo to. Pol pa je seveda treba nekaj dati not in se res fokusirati na to, kar si že omenila, na hrano, ki deluje protivnetno, veliko teh živil, o tem si tako ogromno krat smo se pogovarjali, poudarek seveda na sadju zelenjavi. Res moramo paziti, recimo prav pri cistah, ker tega nismo menili, so prav tudi tipični znaki, poleg tisti, ki ste jih zdaj naštevali, ampak ker tukaj nisem vloga tistih estrogenov, ampak androgenih hormonov, testosteron je tudi povišan in to se vidi recimo pri ženskah, poraščeno se poveča, debelost je s tem povezana, pojavi inzulinske rezistence, diabetesa tipa 2 recimo, to se lahko pojavi, akne se pojavijo na obrazu in v povezavi s tem tudi lahko kakšne srčno-žilne bolezni in druge pridružene bolezni. Tako da v bistvu je treba na to paziti, na te simptome in pol pravilno odreagirati. Ogromno zelenih stvari je treba pojesti, zelene listnate zelenjave, križnice lahko pomagajo, to so tiste brokoli, cvetače, brstični ohrovt, zelje in tako dalje, če nijemo recimo težav drugih presnovnih ali ščitnico recimo. Tako da piti veliko tekočine izvirske vode, kot si rekla, se pravi, da je čista voda, ne, da ni tam teh ostankov, ki so problematični. Paziti tudi, da živimo res na splošno zdravo. Sonce, zrak, voda, sprehajanje v naravi in tako dalje. Jaz bi tukaj sam dodala še, da je ful fajn, če se takrat v tem času da stran kofein. Tako je. Kofein je zelo povezan s tem, kakšno je naša... Ponavadi zaradi kronične utrujenosti so to tako, najbolj strastne kofetarce. Ja, res. Najlepša hvala za vse, kar sta zaupale. Torej, dragi gledalci in gledalke, pokrovitelj tedna ženskega zdravja, danes pa Eko zelenje, zato da vam pomaga unesti čim več zelenega v vaša življenja. Zelo priročno
ena takala vrečka na dan in pomagali boste torej svojim hormonom. Sicer pa ta teden spremljajte še naprej oddajo Klepet ob kavi, za vas imamo pripravljeni še kar nekaj tematik, zato da se podpremo in da okrepimo svoje žensko zdravje.